Dobrodošli na Malincinem dogodku. Danes se bomo družili v čast Malincini premium liniji za nego las. Čaka nas glasbeno presenečenje, kulinarično razvajanje, eno umetniško presenečenje. Zdaj jaz predlagam, da gremo kar sprejeti prve goste. Krasno, spet smo na dogodku od Malince, tukaj na Ljubljanskem gradu. Vzdušje je fenomenalno, vse se že razgreva in jaz se že super veselim, ker imajo sigurno pripravljeno kako presenečenje. Goste smo sprejeli, poslikali smo se, zdaj nas pa čaka uradni del. To je najlepši, bom rekel, event ever. Bolj se na srcu, sem pa čas vas da. Glavna zvezda današnjega dogodka so Malincini trije novi izdelki. Razkrili smo prvo presenečenje in sicer bomo ustvarili umetniške slike skupaj akademsko ekipo Arti Party in sicer bomo risali svoje sanske lase. Premo z barvo je več kot zanimivo, pravzaprav je zelo sproščujoče. Enostavno barvo. Kdor dela to nebo, barva od leve proti desni, da nakažemo to širino neba. Bom povedal, sem prišel na tole Malincin dogodek, da se bom najedel. Kaj pa klele zdaj pa samo, pa folk ne le, pa Instagram, pa influencer, pa to je šiht. Jaz sem da šihtu, no, tle pa snemaš, pa dej, dej. Drugač pa kaj to delo? Hvala puno Malinci na pozivu za event, prekrasno nam je. Isprobali smo prekrasne slastice, čak smo i slikali i uspjeli smo pokazati naše stvaralaštvo, a i upoznali nove Malinca premium proizvode. Hvala puno Malinca. Stvarno je predivno. Malinca! Gaja Bristo, ne vem, tako smo se v bistvu spoznali z Nastijo. In sem pun vesela, da sem lahko v bistvu že od samega začetka del Malince. Konec, upam, da ste se imeli lepo z nami in mi smo neizmerno uživali. Lep večer še naprej.